Izgradnja hitre ceste mimo Novega mesta naprej proti Beli krajini je po besedah ministra Vrtovca projekt, ki je pripravljen in bi lahko stekel praktično takoj. S tem projektom se trudim vsak dan, da ga bi premaknili iz mrtve točke. Imamo dodeljena evropska sredstva, denar je zagotovljen in projekt, glejte, stoji. Kar je nedopustno, saj se v Beli krajini živeči ljudje soočajo z nečloveškimi razmerami, je bil jasen minister. Logično je, da se potem ljudje izseljujejo iz podeželja, iz Bele krajine, če nimajo niti pogojev normalnih cest. Zato oba ministra pozivata vse vpletene, ki blokirajo začetek gradnje trete razvojne osi mimo Novega mesta, da s tem prenehajo. Minister Vizjak je ob tem spomnil. Prostorski načrt je sprejet z uredbo vlade, kar pomeni, da je lokacija in trasa te ceste sestavni del slovenskega pravnega reda. In ni več mesto in možnost oporekati trasi. Kar pomeni, da sta lokacija in trasa sestavni del slovenskega pravnega reda. Jaz menim, da država mora biti tu učinkovita in če se je odločila to cesto zgraditi, da jo zgradi tudi v doglednem času, seveda v kompromisnih rešitvah do okolja, do ljudi. Ne pa, da država podleže blokadi in da ne pride do premika, je bil jasen minister. Zato so na okoljskem ministrstvu pripravili spremembe gradbene zakonodaje, ki ne bi omogočile učinkovitejšo gradnjo in hitrejše postopke pri pridobivanju dovoljenj za izvedbo projektov.